itak da noben, vsaj v bližnji ne. Ampak če pogledamo davno, davno nazaj, pa vidimo, da smo vsi išli iz istega prednika. Sem, to je bilo res davno. Sicer pa, če primerjamo nogo krta in nogo krave, pa vidimo, da sta si po zgradbi predvsej bližje kot krt in bramor. Ne verjamete? No, pa si poglejmo dokaze iz evolucije. Da so se živa bitja skozi milijone let spreminjala, to že vemo. Da imamo za to dokaze, to tudi vemo. Nekaj o tem sem govorila že v videu o fosilih. Če ga še nisi videl, če si pozabil, klikni na tale link tule zgoraj. Da pa se ne bom ponavljala, pa gremo. Razvoj organizmov lahko preučujemo tudi s primerjanjem njihove anatomske zgradbe. Nekateri organizmi so si po videu zelo podobni, pa vendar nimajo nič skupnega. Če primerjamo nogo bramorja in nogo krta, sta si zelo podobni, kaj dosti skupnega pa nimata. Ja, obliko že, ker je očitno ta oblika najustreznejša za kopanje pod zemljo, po zgradbi pa si nista čisto nič enaki. Bolje krtova noga, podobna nogi mačke. Obe imata namreč kosti, kožo, v njej so dlake, krempeljčke. Bramorjeva pa je nekaj popolnoma drugega, zunanja, trdna lupina. Hitinjača jo imenujemo. In seveda nima nobenih kosti, nobenih dlak. Ali pa če pogledamo perutničko, tele moje gruglice, ja tako ime moji golubički, in krilo, naprimer, tega le žuška. Kaj podobna oblika? No ja, kaj pa če dodam še netopirja? Najdete kakšno povezavo? Torej, čisto nič sorodne vrste, pa tako podobne. Kljub temu, da so krila različnega izvora, vsa služijo letenju. Očitno je ta oblika oziroma ta struktura v zraku zelo uspešna. Ja, narava je to že dolgo tega poštudirala. Mi pa jo poskušamo kopirati, zato da nam je v življenju precej lažje. Ali pa če pogledamo plavuti pri morskem psu ali delfinu. Morski pes je riba, delfin sesalec. Torej čisto nič sorodna, pa vendar imata okončine tako podobne. Oboje služijo plavanju. Kaj pa, če primerjamo še s plavutmi pingvina? Nekoč, dolgo tega, so bili predniki morskega psa, delfina in pingvina popolnoma drugačni. Danes pa so njihove okončine postale zelo podobne, torej plavuti. Temu rečemo konvergentni razvoj. Oziroma razvoj zbliževanje. Organi, ki so si podobni, pa nimajo istega izvora, njih pa imenujemo analogni organi. Na drugi strani pa imamo en kup živali, ki so si sorodstveno zelo blizu. Dajmo vzeti za primer sesalce. Vsi imamo stalno telesno temperaturo, kožo pokrito z dlako, kotimo žive mladiče, pa vendar so naše okončine tako zelo različne. Če pogledamo pasjo nogo in jo primerjamo z roko, je seveda malo sta si podobni, ampak kaj pa, če primerjamo ti dve okončini s parkljčkom krave, vidite še kaj podobnosti? Ja, pa vsi so sesalci. Kaj pa, če primerjamo to okončino z okončino netopirja? Še najdete kakšno podobnost? Sesalci smo vsi išli iz istega prednika. Pa vendar si na zunaj nismo več tako zelo podobni. Naše okončine ne opravljajo več istih funkcij. Temu rečemo razvoj z razhajanjem ali divergentni razvoj. Podobnost v osnovni zgradbi pa je zgolj zaradi skupnega evolucijskega izvora. Tem organom rečemo homologni organi. V našem telesu je veliko organov. Imamo pa tudi organe, ki so bili za naše prednike ključnega pomena, pa vendar so izgubili svojo funkcijo. So nekakšni ostanki organov, ki so jih naši predniki uporabljali. Ker pa uporaba teh organov za preživetje ni bila več ključnega pomena, se niso ohranili v celoti. Organizmu pa ne škodujejo.
V enem zelo starem učbeniku, izdanem po drugi svetovni vojni, pa sem našla tudi nekaj besed o atavizmu. Atavizem pa pomeni, da se določena lastnost, ki je bila značilna za naše davne prednike, ponovno izrazi, pa čeprav pri naših bližnjih prednikih ni bila izražena. Ne vem, kot recimo poraščenost po celotnem telesu. Ne? Za prednike pred milijoni let seveda je bilo to nekaj povsem normalnega pri ljudjeh, a ne pa ni več, ali pa ne vem, dolgo slepo črevo. Na drugi strani pa zelo zanimiva tale pojav repa. Ali pa, ne vem, tukaj imam primer več številnih mlečnih žlez. Pa ne zdaj misli, da so zakrneli organi samo značilnost ljudi. Seveda ne, tudi pri vseh ostalih organizmih se dogajajo te reči, naprimer noge pri kači ali pa oči pri človeški ribici so zakrnele. In ne nazadnje, konj, ki hodi zgolj po enem prstu, čeprav je imel njegov prednik 5 prstov. Kdo ve, kaj na sliki? Vam pomagam. Zarodek. Ali embrio. Pa veste, kaj bo iz njega nastalo? Kaj pa iz tega? Mogoče iz teh ostalih? Ne, ne veste. No, zagotovo neka žival. Ampak na začetku ne moremo določiti katera. Vsi so si tako zelo podobni. Pri vseh slikicah je jasno vidna zasnova hrbtenice. Zato lahko sklepamo, da se bodo razvili vretenčarji. Je sedaj že kaj bolj jasno, kaj bo nastalo? Morda se komu že kaj svita, da nekaj v povezavi z ribo ali dvoživko. Ampak kaj pa v ostalih primerih? Bolj, ko sta si vrsti sorodni, dlje so si v svojem razvoju podobni zarodki. Tale zadnji je človeški zarodek. Kot vsi ostali, se je razvil iz ene same oplojene celice. V neki fazi je imel razvito škržno črevo, tako kot zarodek rib, le da se je pri ribah potem razvil v škrge, pri nas pa v ušesa in grlo. V določeni fazi, tudi pri človeškem zarodku, najdemo hrbtenico podaljšano v rep. Sicer pa vidimo, kako so si zarodki v začetni fazi zelo, zelo podobni. Tudi to je lep dokaz evolucije. Sedaj bom pa povedala nekaj zelo učenega. Embriogeneza pomeni razvoj zarodka. Kako se razvoj zarodka razvija od tiste oplojene jajčne celice, pa dokler ne nastane plota, ne? Torej, embriogeneza je kratka ponovitev filogeneze. Filogeneza pa pomeni, kako se je posamezna vrsta razvijala skozi milijone let. Torej, od tistega enoceličarja nekoč pred ne vem kolikimi milijoni let prek vseh ostalih teh stopenj, vseh ostalih organizmov do današnje oblike. Še enkrat, embriogeneza je kratka ponovitev filogeneze. Mislim, to meni kar tako malo, wow, malo strašen, malo scary zgleda. Kaj da se v tistih dveh mesecih od oplojene jajčne celice, ja, prav ste slišali, dveh mesecih, zaradi tega, ker 2 meseca traja razvoj zarodka, ne 9 mesecev. Torej, 2 meseca zarodek, 7 mesecev, pa potem še, da plod zraste, a ne? Tok časa traja nosečnost pri ženskah. Ja, da se v tistih 2 mesecih ponovijo milijoni let, wow! Dokazov za evolucijo je torej res veliko. Govorili smo že o fosilih, ne pozabiti na današnjo snov, torej anatomijo, na zarodke, a je pa še vmesne člene moramo omeniti. Recimo naš praptič, ki ima značilnosti ptic in plazilcev, ali pa kljunaš iz Avstralije, s kljunom leže jajca, pa vendar je sesavc. Teh dokazov za evolucijo imamo še veliko več. Joj, spet sem bila dolga. Pohvala vsem, ki še vztrajate in me gledate.
Sicer pa za moje devetošolce ne pozabiti prepisati v zvezek. Ja, šola je pač šola, pa če tudi nadaljavo. Lepo se imejte, se vidimo še v kakšnem videu in adio!